Fakulteta za ekonomijo in informatiko ponuja študij na prvi in drugi bolonski stopni in sicer izobražujemo na področju ekonomije in poslovne informatike. Vsi programi so sodobni in prilagojeni potrebam trga 21. stoletja, izvajajo pa jih visoko usposobljeni visokošolski učitelji, ki v pedagoški proces vnašajo najsodobnejša dognanja znanstveno-izkovalnega dela, v katerega vključujemo tudi študente. Predavanje in vaje, ki potekajo v majhnih skupinah, obogatijo tudi strokovnjaki iz gospodarstva in negospodarstva, ki študentom omogočajo reševanje realnih problemov iz prakse. Z rešitvami le-teh pa sodelujejo na raznih domačih in mednarodnih natečajih. Na ta način študenti spoznajo potencialne delodajalce in se tako po zaključku študija o podpori aktivnosti kariernega centra lažje zaposlijo. Velika prednost naše fakultete so tudi lastni prostori in tako sodobno opremljene predavalnice, računalniške učilnice ter bogato založena knjižnica. Fakulteta za strojništvo Univerze v Novem mestu ima akreditirane in izvaja študijske programe na področju strojništva na vseh treh stopnjah bolonskega študija. Za izvajanje rednega študija po visokošolskem strokovnem študijskem programu prve stopnje ima podeljeno koncesijo Republike Slovenije. Fakulteta daje v študijskem procesu izrazit poudarek na osvajanju modernih znanj na področju tehnike s poudarkom na računalniško podprtem inženiringu ter virtualnem prototipiranju s pomočjo superračunalništva, učinkoviti rabi ter obnovljivim verom energije, avtomatizaciji in robotiki ter procesni tehniki, za kar ima tudi lastno infrastrukturo oziroma ustrezno opremljene laboratorije. Na naši spletni strani najdete seznam akreditiranih visokošolskih zavodov in študijskih programov ter evalviranih višjih strokovnih šol skupaj s poročili strokovnjakov in odločitvami sveta agencije. Spletna stran je v celoti prilagojena osebam z različnimi oblikami invalidnosti in overenosti.